Ne, veš, je razlika, če imaš ti neko, veš, tako ful, neko inovativno idejo, veš, pa ti, ne vem, tako, ko nekdo začne, veš, prstane delati iz zvitih žlic, veš, in to naenkrat ful zapali, veš, si ti prvi na svetu, kaj to delaš, ne, veš, clothing brandov pa je milijon že in ti rečeš, ne, ti se, praktično ste vi, ne zdaj direktni konkurent, ampak ste, ne vem, v Sloveniji, ko si ena punca hoče kupiti pajkice, ste, ne vem, konkurent z Gymsharkom, ne? Tako. Torej si ti kot neka... pač v teoriji, kar ena Slovenka si postala konkurent Gymsharku na slovenski sceni. V Sloveniji, ja. Dajmo to povedati, v Sloveniji. V Sloveniji, ja. Trenutno. Ja, ja. Trenutno. Kaj te vemo, kaj bo čez leta, ne? Ciljeno, no. Oh, servus. Servus. Čau. Bravo. Jaz bom rekel čau. Ja, super, čau. Ni problema. Evo, mi smo nazaj. Tako smo obljubili prejšnji teden. Po enem tednu premora. Ne, premora. A smo imeli premor? Nismo imeli podcasta prejšnji teden. Ne, kaj pa smo imeli? Ja, ne, pred prejšnji teden nismo imeli. Pred prejšnji teden nismo imeli, ja. Pred prejšnji teden nismo imeli. On zdaj spoh ne ve, veš. Se pravi, čujem, se pravi, čujem. Ne, danes pa z nami tukaj slovenska fitness influencerka, diplomirana kineziologinja, founderka in direktorica svoje brenda Petra Parovil. Ful, hvala, da si prišla. Malenkost, z veseljem. Ni zdaj, ker tak ne skopra se sem pripela, to sem se zdaj šla na drugo stran Slovenije, praktično, ne? Je pasalo. Kako imamo tam vreme tam? Vreme je lepše kot to. Ja? Ja, nice. Veš kakšen lep sonček. Nice. Po dolgem cajtu ne piha, tako da. Ja. Tam doli čez zimo cej čas piha, ne? Mislim, čez zimo. Veš kaj, ko se začne iz mrzlega v toplejša vremena, takrat pol začne. Liht kratko je najlepše, ponovadimo. Dobro. Jaz sem hodil na priprave, na Primorsko, to smo imeli vedno burjo. Niti en dan, da ne piha. Janič, najboljša, začnemo na začetku. Prvo, veš, vedno se podcasti tak začnejo s takimi, veš, nekimi formalnostmi, pa tak, pa malo mi tak sprašujemo, pa pač, veš, prijemo v neki taki bolj flow, pa se malo sproščeno začnemo meniti, ne? Debate, ja. Ampak no, vsega ti tak načeloma počneš, ne, tvoj personal brand, svoj brand, vse se vrti okoli fitnessa, pa tega, kdaj pa si se ti začela tak drugače ukvarjati z fitnessom? S fitnessom? Veš kaj, jaz kot mlajša, pač sem se ful hotla vdesovati v športu in tako, pa nismo imeli prilike doma in potem, ko sem dobila prvo štipendijo, mislim prvo, druga je bila v bistvu potem, sem se upisala v najprej na vodene vadbe in vodene vadbe pač mogo si biti ob te in te uri tam. In ko je prišla matura, pač s tem učenjem in vsem, nisem več mogla biti na uro in potem sem šla v fitness, ma takrat so bili še sami tipi noter in tako, pač je bilo čisto neka druga atmosfera kot zdaj. Tako da v bistvu, kaj bi, četrti letnik srednje šole. Uh-huh. Ja. Predtem pa si se tudi kaj druga za športom ukvarjala? Čisto nič. Čisto nič? Ne, mislim rolanje, okej, to kar je bilo za stont, kot ti bom rekla, evo. Na Primorskem ful folka rola, ker imate tiste lepe ceste valda. Tako v obali, to opažem, to ful ljudi, kaj z Primorske reče, ja, rolamo, mi pa tu. Si kdaj rolo v življenju? Veš, jak se nas rolo včasih, v tisti naši ulici, zdaj smo imeli lepo cesto, samo, ajde, pol sneha. Preraso rolera, tako pa nisem novi nič kupil. Opustil je to. Ne, jaz sem tudi včasih rolo, sem to res, ko sem bil ful mali, pa to. Zdaj ne vem, če bi še. Jaz sem mogoče bil enkrat, sem stal na rolerih. To je to, ja. Več nisem. Dobro, le. Jaz sem imel pravo, ne, veš, tožce, veš. Sem slavno vozno. Jaz sem se bolj bicikl. A ti spod treniral, pravo? Ne, treniral, ne. Na ulici, sestrično, pa vratranca. To je bilo to. Kam si hodila v srednjo šolo? Ekonomska gimnazija. Mislim, pač. Fino. Nisem imela kam iti, kaj vi ste vedeli kam iti v srednjo šolo, ki to je bilo pač... Gimnazija. Vse mi smo isti. No, vse to, ja. Majamo še tam. Čakaj, ekonomska gimnazija, to je taka... Ki je to v Koperu, tak? Center. Ja. Tam, ki je drug... Mislim, to so šole vse na kupu, no. Kaj je taka ful lepa šola, moderna? Ne. Ne, ono je tehnična. Ja, ampak ono je prišlo kasneje, ko sem jo že končala. Takrat sem bila... Tam sem bila pa na faksu, evo, tako. Aha. Smo imeli tri predavalnice in je bil naš faks tam, tako da sem tu in na uno šolo hodila, ampak kasneje. Ja, jaz košarko drače igram, pa smo tam tekme dosti krati. Ki je velika telovadnica, ne? Zelo lepa telovadnica tam, ja. Aha. Študirala pa si kaj kineziologija, ne? Kineziologija v Kopru, to pa. To je redni ali izredni faks tam? Redni. Aha. Ja. Kako pa to, da si se odločila za študij kineziologije?
To je tudi malo fajni štorija. Malo smešna štorija. Ne, veš kaj, jaz sem se upisala na geodezijo po končani srednji šoli. Ne vem, zakaj. Čakaj, pre nadaljuješ. Kaj je to? Veš tisto, ko vidiš ob cesti, ko mirijo tako z nekimi... Aha, to, je. V bistvu mi, dejansko mi, meritve ne vem, nekih daljših dolžin in tako pač s temi. Aha, in prvič, ko sem jaz dobila ta aparat v roke, niti ne vem, ko se kliče, sem ugotovila pač, da to ni za me. Prvo, ok, fizika mi ni šla, ker ekonomska gimnazija nima fizike, gore bo ful fizike, to je pač gradbena fakulteta, težka. In ko sem dobila ta aparat, je bilo, ok, to ni za me. In še iz začetka so nam rekli, da moraš še, da v poprečju delajo ta faks ljudje 6 let. In jaz ko 6 let v Ljubljani, pač v Kopru, lepo vreme, pač greš lahko kadarkoli ven, ne vem, se nekaj pač počneš in popriješ v Ljubljano, mgla, ne. In bolj sem prišla nazaj, ampak vmes sem se tudi zaljubila, bom rekla, pač v trenutnega moža in pač on je iz Kopra, ne. In potem sem prišla nazaj, eno leto sem mogla pauzirati in v tem letu sem potem res ugotovila, da je fitness ono, kar me veseli. No. In kineziologija takrat še ni bila v bistvu povezana s fitnessom, zdaj dosti fitnesserjev hodna tako na kineziologijo, kao grem jaz za osebnega trenerja. Takrat so nam rekli že iz začetka, da na kineziologiji kot osebni trener potem ne boš mogel spoh delati. Da pač ni to šola za nas, ampak sem se eno šla. Našla sem se ja, ono leto, ko sem pauzirala. No. In jaz rečem še vedno, mama je bila takrat, joj, boš bila doma, boš pauzirala, kaj zdaj eno leto bo zgubljeno, v bistvu je bilo to leto, ko sem se nekako našla. Tako da, to pšitno. Kako pa ti je bilo, ko si šla, če si v Ljubljani študirala, ker mi tudi mislimo iti v Ljubljano naslednjo leto, pa to nam dosti, kdo reče tak, da je zelo oblačno, pa to tak, kak je tam recimo tak ti bila atmosfera, kaj si tak, ne vem, tudi na svojem počutju, tak občutila to, da je veš malo tak bolj... Ljubljana? Ja, Ker vseeno je tak Koper, je tako bolj sončno mesto, ja. Potem, pa ko greš v Ljubljano, pa tu nam bi jaz utrekel, da večinova vse ta sonce. Veš, pozitivno vpliva na ljudi, to je itak, ne? Ampak zdaj spet odvisno od koga. Zdaj Primorci, čim ni sonca, pač to vse zagrnjeno. Ful vpliva na nas vreme, res. Ne moreš verjeti kako. To priješ trgovino, razumeš, si so... Ne smem priklinjati, ne? Tako, nadrkani. A ja, ok. Pogledaj, ja, vsi so nadrkani, pač tako, prav se čuti, ko vreme ni. In valjda, ker nekaj priješ v Ljubljano, vse megleno, vse tako, name je ful vplivalo. In veš, kaj mi je največ, kar me je zmotilo, pa verjamem, da niso vsi Ljubljančani taki, ampak tako, ful je ljudi tam, kogarkoli nekaj prašaš, tako, ni da ti lih z nekim največjim veseljem odgovori, ker je toliko vsega in ne vem, sej, sem imela tudi dobre izkušnje, ampak dosti je bilo tudi teh takih, ne vem, sem se počutila kot nek tujec tam. Nisem se počutila, da spadam tam, no, tako. Ja, ne vem, sej, če greste kot klapa, top, jaz sem pač šla sama, ne, tudi to je ful velika razlika. Ja, ker mi drugače zdaj študiramo vsi, ne, pač zdaj tu v Mariboru, ne, ampak je zdaj tak plan, mi dva bi načeloma pauzirali naslednjo leto, pa bi šli v Ljubljano, on pa bi, kaj gre na div. Aha, okej, okay, top. Ja, top. Aha, no in pač, bolj kot ne, gremo te v Ljubljano, on z razlogom faksa, mi dva pa z razlogom nekih... Mreženja, kariernih priložnosti, takih stvari, ker je v Ljubljani vseeno ful več tega, pa še posebej ne vem, v tej industriji, kaj bi radi mi delali, ne, naprimer. Ful, ja, to itak, ne? Pejte. Mislim, če imate priliko, pejte. Jaz sem tudi rekla, če bi bila samska, zdaj bi se priselila v Ljubljano. Zato, ker eno je, če greš zaradi kariere, je Ljubljana top shit, pač Koper, tudi ne vem, ko imate, ampak Koper bolj tako šepa. V Ljubljani vse, tako da ja, valjda. Kar se pa šole ne tiče, gledam to, da pač sem imela potem priložnost tudi v Kopru, ne bi izbrala spet Ljubljane. Za šolenje ne, jaz. No, in smo mi to teden, pa smo pač mi tak slučajno šla v Ljubljano, ker imamo ene kolegice, tam pa smo šli kao nekaj čakati ga malo, ne. Tak mi je, veš, no, ker edino, kaj sem to zdaj tako hodil v Ljubljano, ko smo šli s klubom na tekme, ne, pa tako, kaj za šolo, veš, kaj vse tako vodeno, pa tako, zdaj pa sem, veš, no, prvič tak, da sem res z avtom v Ljubljano, pa sem se tam malo vozil, hodil okoli, pa to. Pa me tak, s prve me je že tako živčnega naredila, ko sem 15 minut na enem semaforu čakal. Ja, ok, to. Jo. Se ba jaz se navadiš, veš. Ja, pa res, ja, ne. Pa vseeno, tako malo čudno mi je, veš, ker
ne vem, moče, ne vem, nekaj Amerika, pa to imajo več stika s tem, ampak mi tu, veš, si tak navajen, da vse, veš, kjer si, tak ful perfektno poznaš, ne. Ljudje pa, veš, živijo v Ljubljani, pa še vedno ne, veš, cele ne veš, Ljubljane ja, poznajo, ja, ne. Ja. Ker jaz, ne vem, bi rekel, da Maribor, to svojo domače, Maribor tak poznam, ne, veš, vsako ulico, kjerkoli bi se znašel, bi nekak vejo točno kam prit, ne. Tam v Ljubljani pa ne vem še to, to te kolegice, kaj tam zdaj živijo, že ne vem, skoro leto recimo, ne, še tudi tako rečeno, ne vem, da od 1 do 10 poznajo mogoče za 4 Ljubljani. Ja, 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 velika je, ne, kaj, velika. Mhm. Dva dni sem bil samo v Ljubljani, ne, no. Tako smo se domov perali, sem že bil tak, oh, ok, končno, prijemo za Maribor. Maribor je samo Maribor. Ja, ja, ma tam, ki si doma, je to, pač tam si ti, ne. Ma svoje čare Ljubljana, ma, sigurno. Zihaj. Kdaj pa si pol začela nekak te, v te influencerske fitness vode, pa kaj si začela neke videe delati, pa to po mojem, kak je to da potce ja, začela? To je bilo ful drugače, kot je, je zdaj ponavadi, ko se ljudje spuščajo v to. Takrat pač, ok, res je, da sem jaz začela potem počasi slediti tem ameriškim youtuberjem, takrat je YouTube ful poka v Ameriki. In potem na YouTubeu sem videla pač, da uporabljajo nek Instagram in sem bila, kaj je to? In sem šla pogledati, je res neka aplikacija. V Slovenci je bilo takrat ful malo gor, ne vem, to je bilo njih 7-8 let nazaj, res. Ja, 8. No in v glavnem, jaz sem v bistvu iskala neke te fitness informacije, ker takrat se ni dalo dobiti nekega trenerja, da bi ti pač res povedal, tako kot zdaj, ki zdaj je pač poplava vsega tega, ampak takrat je bilo vse v bodybuilding usmerjeno. In valjda, ko sem začela raziskovati, torej sem našla te američanke, ki so bile kot že neke torej fitness influencerke, sem začela spremljati njih, potem je pač prišla na Instagram, potem sem se rekla, jaz bi tudi pač rada pomagala domačim ljudem, ki bi mogoče pač to iskali in sem na podoben način, kot so one delile, sem jaz začela delati, ampak to ni bila fora, jaz bom zdaj od tega služila, jaz bom pač, oziroma, mislim, jaz sem vedla, da nekega dne lahko pridem do tega, kot so prišli te američanke, torej da živijo od platforme. Ampak one niso delali na način sponzoriranja, torej ni bilo teh izdelkov, ni bilo teh reklam, ne? Ker tukaj v Sloveniji se ful bolj se je to razpaslo v bistvu kot v Ameriki. V Ameriki te veliki profili, ki so naredijo kakšno reklamo, mogoče vsake toliko in to je to in živijo od drugih stvari, ker naredijo sami ali svoj biznis ali pa YouTube itak je plačljiv tam, TikTok zdaj, da ne govorimo, ne? Dobijo denar že od same pač, aplikacije. In jaz sem bila tako, ok, lej, nekaj bom naredila iz tega, vem, da lahko pa zraste, vem, da bo. In pol počasi, ko je začelo rast, pa sem vela, da je to v bistvu neka lahko ful večja stvar, kot sem mislila iz začetka. Torej, v bistvu, želja iz začetka je bila pomagati drugim in tako je tudi, tak je tudi bil moj profil. Pol sem pa videla itak enkrat, ko sem zanosila in pač otrok in vse, pol vidiš, da te ljudje spremljajo tudi zaradi drugih stvari, da imajo bolj radi ta nek real life in pač neko pristnost in to na koncu sem jaz, tako da, tako se je začelo, je pa zdaj čisto v drugi smeri, kot je bilo na začetku. Takrat je bil res samo fitness. Te si prvo začela pač nekaj same take, ne vem, vaja, naprimer, pa neki trening si objavila. Tako, pomeni, tako, tako, in pač na svetu, ne vem, kaj jest, recepti, take standardne fitness stvari, no bom jaz rekla. Klasike. Kaj ja. Se spomniš slučajno, koga si na začetku tak followala, isto te ameriške scene? Ja, iz ameriške vem, ja. Ena je bila Emily Hayden. Po nesreči sem potem tudi moje ščirki dala ime Emily, to sem pol ugotovila, da pač je bila ta connection in ona je imela tudi te fitness izzive in jaz sem potem najprišla v to smer, pač sem s fitness izzivi se pač dalo ful vol dobro in zaslužiti in vse, zato sem tudi potem odpovedala. Potem je bila ena Buff Bunny, ki ima tudi zdaj svojo kolekcijo, pa Nikki Black, Black Belter. Te tri so bile pač tako najbolj, no. Meni osebno. To si ti v bistvu taka pionirka v tem. Ja. Ti si pionirala slovensko fitness scenu. Pionirala, ja. Pol sem pa šla nekako ven, no. Pol se mi je malo zamirilo vse skupaj. Pol karkoli sem dala gori, tak je bilo na robe, razumeš, ti se ti nekaj obesijo. Pa ne vem, potem recimo po porodu itak nisem več zgledala fit, pač kot sem bila prej. Itak imaš sam sabo že neko nizko samozavest, nizko samopodobo in potem še od drugih dobivaš, kaj boš ti pametovala, ki pač tako zgledaš. In pol sem kar rekla, lej, ne da se mi več in sem začela pol z drugimi stvarmi, no. Me je obremenjevalo ful. Kako dolgo pa si furala prvo Instagram brez, da bi sploh kaj kroli denar dobila? Kako dolgo je bilo tam? Ma, po mojo je bilo kakšne 4 leta, kaj takega. Ja. Ampak pol sem denar dobivala z izzivi. Aha. Ne z sponzorirajo, ker ni bilo še takrat tega. Ne. Izzivi, pač te fitness izzivi, ki so bili, pa sem bila res prva v Sloveniji. Oziroma mislim, da Miha Geržič je bil pred mano drugo, pač, da bi influencerka to počela, pač tega ni bilo. In se dalo ful dobro zaslužiti, pač je bilo
presenečenje, razumeš? Mislim, nisem pričakovala, res sem mislila, da bo ne vem, 100 punc noter tako maks in če bi bilo 100, je bilo wow. In v prvih je bilo, mislim, da 250, potem kar nekrat skočilo na 2 jurija, pač tako, kar nekrat nekaj skoliralo bolana. Zdaj pa pač itak je spet tega toliko na sceni, da. pač. In kako nekaj gre, se scena nasiči hitro. Ja, hitro, ja. Valda. Se pravi, da je timing, ne, oni, ki igra vlogo. Kaka pa se ti zdi za scena v Sloveniji? Ok, prenasičena, absolutno. Mm. Kar mi je pa všeč, je pa to, da res lahko zbereš točno tistega, ki ti všeč tebi kot trener. Ne vem, jaz na videih, med treningom jaz se ne morem smejati. Pač meni je težko in jaz bom tam prej preklinjala in bom pač... Oh my god, ne? Pol imaš one, ki se pač samo smečkajo, se popolno, potem imaš pač tiste, ki res jih je lepo videti trenirati, ker je vse pravilno izvedeno do potankosti, kar pri meni ni, ker pač enostavno ne zmorem pač biti zdaj profi neka športnica, ker časovno ne gre skozi niti. Potem imaš tiste, ki so za mamice, pač... To mi je všečno, da dejansko lahko človek izbere. Je pa definitivno preveč. Definitivno. Sem mislila, da že vsak, ki ima, ne vem, 10 kaj, veš, že... Začne. Ali pa najmej nekdo, ko ima, ne vem, 5000, ne vem, followerov, pa že je sponzoriran od... Vem, da je My Protein. Ja, on je ful. Jaz ful poznam tak naše kolege, veš, tak Mariborčane, ne veš, ko so tak čist... Z malo v fit in so šli malo, parkrat bicep krle, naredne, veš ono, pa že maj protein. Že imajo link od spora. Ja, sem još kakšen to marketing. Ja, to je res. Pač, oni si lahko priboščijo, ne? To je take mičke, ne? Na to te mikroinfluencere, ja. Popalijo. Ja. So se primerjali z Ameriko, so tak, mislim, da vsi Slovenci bolj kot ne tak mikroinfluencere, verjetno, ne? Ja. Če tak vijaš. Kdo ima največ followerov v Sloveniji, če veš slučajno? Pa da je Slovenec? Ja. Na Slovenac, ja. Ne, Luka Dončič, to... Kniti porno zvezda, nekaj, okej, okay, v glavnem. ne, okej, okay, ta, Valerija Slapnik ima, samo veš, ona ima dosti tujih. Se to je fora, ker v Sloveniji okay, se enkrat nasiči. Ja. Nad 100 jurjev... Kako Patricija, Pankrešič ima? Patricija ima 116, lih včeraj sem gledala, ja. Da. 116 ima ona. Ti imaš koliko, 50, kaj? 75, nekaj tako. A, ti je že 75, ja. Okej. Okay. Jara se ful hitro odjela. Samo gre. To je ful, za Slovenijo je to ful. Ja, to je itak, valjda. Za Slovenijo je to res ful. Kako pa se ti zdi za to nasploh tak, ko je to ta fitness scena, ne? Misliš, da morajo biti ljudje zelo pazljivi, odkot jemljajo svoje informacije, pa od koga jemljajo na svete, pa od koga gledajo vaje, ali misliš, da je to pač tak malo, ne? Zameš, kaj vidiš, kaj malo probaš, kak je, ali misliš, da bi to moglo biti, da bi ljudje mogli biti, ne vem, ful selektivni glede tega? Ma, jaz mislim, da če si dovolj pameten, pa če si selektiven že tako po naravi. Ne vem, nasploh na svetu manjka te selektivnosti, pač po moje ni samo fitness svetu nekje problem, ne. Yeah. Karkoli boš gledal, že če gledaš vegane, ne vem, slediš enemu, samo raw food, slučajno ne kuhanega, pač tako se mi zdi nasploh, da s temi socialnimi mreži se vsega prenasičilo. In selektivnosti tak manjka, sam, to sam moreš, kaj? Ja, že, samo mnenje. Mogoče je bolj problem tudi tih mlajših generacijah. Ne, pri to, se sploh, bi rekel. To se pa posrinjam. Ker recimo neka 14-letnica, recimo, ko še sploh ni veš, ne vem, zgradila neke svoje identitete, ne, pol pa vi recimo samo to te perfektne postave, ne, in pol recimo še to te perfektne postave ful lažje prodajo neki program, ne, ki jamčijo, da bo v konci tako zgledala kot ona. Ne, to pa pač... Ponavadi ni res, ne. Sicer zdaj se je začelo na taša način, v bistvu, da ne jamčijo, da direkt povejo, tipo ti jamčim, ampak v bistvu svojo postavo nekako subtilno pokažejo, hej, veš, pa nonstop je neko nastavljeno in tako, ja, to se ful strinjam, to se absolutno strinjam. Ampak spet, sega pač to že nazaj v cajte revij in v cajte manekenstva in veš, dej, jaz mislim, da z Instagramom, TikTokom in vsem, kar je, oziroma tako, TikTok tako, se mi zdi, da ima ful takih smeti gor, ja, več kot Instagram. Posebej zaradi tega, ker ti zna res pač algoritem ne, naredi tako, da vidiš eno, ki ne, si dela botox in si ti že, aha, ok, in pol kaže sam botox, ne, interes, tako bombardira. Ampak Instagram mislim, da ni toliko. Na Instagramu, mislim, da je šlo zdaj tudi dosti v smer nekega body positivity-a in tako. TikTok,
je, ampak ti ne kaže, to je problem. Ne vem, kakšen nas... Evo, ki ste mlajši, no, ajde mi vi povejte. In to iz moških oči. Men osebno meče ven samo punce, ki ima perfektno postavo. Veš? Ja, to je res. Če najviše gledaš, to vala, da najviše se vidi. A veš, ker meni ne, štekaš, ker meni ne, ker lajkam pač one stvari, ki ne, v drugo smer grejo, sam meni pol meče to ne. Jaz tega ne radim več vidjeti. Tam pa meče samo dede, nabite ko svije, ko odviguje fitness. Veš? Ne, za mi samo to meče. Tebi? Tiho. Ja, vsega pomalo, no. Vi si zadnje cajte dosti programirane, če sem čistim spremljen. A vi, še kaj? Ja, ne? Ne, res. Zdaj, tako je še ono. Ne, imam tuju, bolj, da imam punce tuju, samo večinova tega bi rekel. Samo jaz sem se zdaj TikTok spet gor, daj, prečerešen sem se ga spet downloadal. Zdaj ga nisem imel pol leta. A res? Ja, ne vem zato. Zdaj to zgaj šel dol? Full cajta sem zapravil, ne? Zdaj, če bom spet šel nazaj v toto rutino, si ga bom spet zbrisal. Ampak zdaj ga imam bolj zaradi tega, ker sem bil, da so si začeli toti bandi, ki jih spremljam po Sloveniji, so si naredili TikToke, pa sem zaradi tega šel nazaj gor. Pa tudi mi imamo kao TikTok, pa samo sem bil, da smo malo bolj... malo bolj tak mi TikTok. No, ja, nimam nekega zdaj specifičnega razloga, zakaj sem zdaj šel dol, razen to, da pač sem preveč časa. Preveč časa. Ja. Serija, ste potegne noter, tri ure tako, sploh ne registriraš. Jaz TikToka sploh nija, jaz na YouTube shorts gledam. To je najboljše, veš, ko ima to reče, jaz nijam TikToka, pa pa na Instagramu, veš, gleda, ko folk reposta TikToka. Ja. Pa tri ure gleda Instagram, samo, jaz nijam TikToka. Hashtag TikTok in pogleda. Ne, ampak ja. Mislim, na totem YouTube shortsih je po mojem čist isti algoritem, ko na TikToku. Ker to, kaj gledam, mi pol meče celice. Ja, da se vrnemo zdaj malo nazaj na rdečo nit. Kdaj pa je potem... iz tega influencersta in tvojega Instagram profila nastal tvoj brand, ki ga imaš. Jo, to je bila želja že, odkar sem začela te Buff Bunny, odkar sem začela njo slediti. Ne? Ona je potem začela s svojimi pajkicami in tako. In tle v Sloveniji itak smo toliko let nazaj tle pajkice, da dobiš, je bilo misija nemogoče. V Lidlu, ko so jih začeli v Lidlu prodajati, je bil Facebook poln, o moj bog, pajkice v Lidlu, pajkice v Lidlu. In vsi so šli kupovati te pajkice v Lidlu, razumeš? In... valjda sledim tej ameriški pač influencerki, karkoli je že bila, in gledam, kako v Lidlu prodajo te pajkice in jaz sem tako, o me bog, jaz to pač moram začeti. Še Gymshark je bil, takrat pač s temi prvimi pajkicami, ki se niti primirjati ne more zdaj s trenutnimi, ampak želja je bila že kar nekaj cajta, ja. In potem škaj težko je bilo dobiti proizvajalce. Proizvajalcev je bilo ful malo, takrat pač se je kome začenjalo s temi pajkicami ta trend, zdaj dobiš posod, zdaj tih mečejo dobesedno v hrbet, pač vsi ti hočejo prodati, vsaj kar se kitajski tiče in potem enkrat ja, ko sem zanosila, jaz sem hotela še vedno biti osebna trenerka tako ful, ker je pač to, kar delam res srcem in pač pogrešam nenormalno, tako da takrat sem hotela to obdržati, ampak bolj enostavno ni več šlo. Mislim, jaz sem pred nosečnostjo, povem, da to zdaj trem fantom govorim tukaj, ki je pač bilo, ok, kam si to razlagaš, ampak ne, dejansko, veš, ful ti spremeni, res. Boste razumeli, ko boste bili 2-3 leti tati, evo, tako bom rekla, ko boste videli svojo punco, koliko jo je spremenil se skupaj. Po glavnem, jaz sem še vedno hotela ostati pa čista Petra, po isti poti iti naprej, in kar nekrat je prišla tata mala, ki ni ne spala, se non stop drla, pač non stop je bilo nekaj. In potem ni bilo druge opcije več kot neha delati cele dneve kot osebna trenerka in pač dejansko se posvetiti tudi otroku in to sem lahko naredila samo tako, da sem svoj brand naredila. Potem pač je itak še korona, tako da itak osebnega trenerstva ni bilo več. Potem sem se lotila bolj teh online trenerstv v ne dva meseca in je pač brand šel ven. No. Najprej v kolebu z drugimi podjetji, ki sem pol gotovila, da pač ni to, kar bi, ker pripelje še nekih ogromnih težav zraven in tako naprej. In potem sem rekel nič.
gremo sami. To je to. In smo šli v Lin. Začela si s pajkicami, samo pajkicami. Ne, v bistvu, veš kaj, s tem kolebom smo najprej začeli z pač Pitch Booty Plan je bil. Smo z njimi, potem naslednje smo šli v promo kolekcijo z Aeon in potem v bistvu vmes je bila naša granola prvi izdelek, no tako ti bom rekla. Aha. Ja, aha. Granola je bila prva, ampak pa smo bili ne, le igramo pač sami, hočemo imeti svoj brand in to je to. In pol smo šli naprej. Svaka čast, ne. Kdaj je to bilo? To je bilo prva korona. Podjetje ustanovljeno bilo? Ja, prej sem delala še preko SP-ja, no tako. Podjetje drugače, svoj brand kot tak, da je od, da se je odprl, je pa bil 2020, konc 2020, no. Zdaj je leto pa pol. Tako. Ja, mislim svaka čast, zato ker po mojem clothing brand biznis en izmed najtežjih biznisov za štartat, ne. Ja, je. Zato ker vseeno si takoj direktni konkurent z nekimi takimi... Ful. Mega korporacijami, ki imajo, ne vem, te nabavne cene, pa to z Kitajske, vse take stvari, nekaj, to je za nekaj druga, če bi zaz prodajo. Ne, veš, je razlika, če imaš za ti neko, veš, tako ful, neko inovativno idejo, veš, pa ti, ne vem, tako, ko nekdo začne, veš, prstane delati iz zvitih žlic, veš, in to naenkrat ful zapali, veš, si ti prvi na svetu, kaj to delaš, ne, veš, clothing brando pa je milijon že in ti rečeš, ne, ti se, praktično ste vi ne zdaj direktni konkurent, ampak ste, ne vem, v Sloveniji, ko si Jana Punca hoče kupiti pajkice, ste, ne vem, konkurent z Gymsharkom, ne? Tako. Torej si ti kot neka, pač v teoriji, kar ena Slovenka, si postala konkurent Gymsharku na slovenski sceni. V Sloveniji, sceni. Ja. V Sloveniji. Ja. Dajmo no, to povedati, v Sloveniji. V Sloveniji, ja. Trenutno. Ja, ja. Trenutno. Kaj te vemo, kaj bo čez leta, ne? Ciljeno, no. Daj opiši malo, kak je bil to ti postopek, čisto na začetku, ne vem, ok, zdaj bomo naredili pajkice in ki si našla proizvajalca, to ste imate ki to domače? Ali... V Sloveniji dobiti proizvajalce, to je lej. Sicer moram povedati tako, prejšnje leto smo potem hotli dejansko iz slovenskimi v trenirke, ampak je fora ta, prašaš, kje dobi blago, ali je Turčja, ali je Kitajska, ali pa pač Bangladeš, kje dobiš te našitke spet, Turčja, Kitajska, Bangladeš in pač vse, kar naredijo, pa ne zdaj, da jih, mislim, ful bi rada podpira drugače slovensko sceno, je ideja enkrat nares prav svojo tovarno in tako naprej, ampak do tam je še dolga. Ampak ja, pač fora je, da se samo zašije tu, ne, ponavadi in potem daš pač Made in Slovenija in smo rekli, okej, ja, lahko daš Made in Slovenija, ima to ful veliko pač vrednost potem in tako, veš, ljudje pač palijo, ampak še vedno kaj, za blago plačaš uvoz, carino, prevoz, pač vse možno enako z vsemi drugimi stvarmi in potem v bistvu nateguješ, no, meni to, če bi jaz to naredila, bi se počutila, kot da jaz nategujem, no, tako, pač, kaj, moram ajne zašijo tudi tam in to je to, kje zdaj. Poveš še ti blago ostaje in tako. Kar se pa pajkic tiče, v Sloveniji se pa sploh ne dobi pač teh, oziroma niti v Evropi, teh mašin, no, to so take neke velike, to je že programiranje v bistvu, to več ni sploh šivanje kot tako, ampak je neka velika mašina, ki potem tke, ne, pri teh seamless. Tako da je, ali Kitajska ali Turčija, zdaj Turčija ima enkrat više nabavne cene, cilj nam je zdaj tudi Turčija, dejansko smo dobili proizvajalca, ki bi in zdaj čakamo sample in tako, ampak pač Kitajska je bila edina opcija. Lahko se reče na žalost, da jaz to gledam malo drugače, zato ker če podpiraš neke proizvajalce, pač tudi oni so ljudje, tako da jaz gledam vedno, ok, pač tudi oni rabijo cash, mislim se ni da zdaj, ne. Itak ti pa Slovenija toliko carine pobere in vsega, tako da prije tudi v Slovenijo dosti. Tako da Kitajska, no, na Alibabi, tam imaš dosti nekih proizvajalcev in tako naprej in pač samo pišeš, pa vidiš, kaj ti lahko naredijo. Je pa ideja že iz začetka bila v bistvu iti v svoj dizajn, kar je čisto nekaj drugega kot dogovarjanja samo za kupiti njihove izdelke in njihove dizajne, ki jih že imajo in samo po logo pripopneš gor, daš hang tag in tako prodaješ naprej. Tako da moram reči, da po letu in pol se še vedno opečemo, še vedno dobimo stvari, ki pol ne veš kam z njimi, zato ker ali je, ne vem, blago narobe, pač tako. Se še vedno učimo, no, sam mislim, da smo se izboljšili od takrat. Ampak ja, Alibaba, ja. Če hoče kdo Alibaba, tam dobiš vse. tam ni da ni. Tako pa se začelo z oglaševanjem. Kaj si to, recimo,
ti imela neko ekipo za tem? Ali imaš zdaj ekipo, ali si ti zdaj vse furala sama? To je, mislim, svoj brand fura že iz čistega začetka zaradi tega, ker je moj osebni brand in ker je pač Instagram to, kar je. Ja, pač prva zadeva, zakaj sploh svoj brand sfural iz začetka, je bila ta, da je bilo moje ime znano v Sloveniji. Ne? Mislim, itak, jaz sem bila sama sebi, mislim, ja, jaz sem bila sama sebi reklama, ne? Ker svoj brand ima faco zadaj, tako jaz rečem. V Sloveniji, kaj bo v tujini, bomo videli. Tako da ja, vse, kar je bilo, smo potem v bistvu par influencerk dobili. Itak, večina jih je bila za, že samo zaradi tega, ker so pač mene poznali, ne? Tako da to je bil itak plus velik. Z marketinško agencijo smo prišli komaj zdaj. Ampak so porodni krči, mi rečemo, zato ker dobiti tak kontent, kot ga želiš, stati za njim toliko, da pač cash uložiš v to, da se folku predvaja, to je pač 3 ali 4 mesece smo zdaj z njimi in še vedno nismo našli pač skupne putino. Tako. Tako da bomo videli zdaj, kako in kaj, ampak ja, marketinška agencija, kome zdaj. Če ni skrivnost, katera pa? Big Head Lab. Ful zlati drugače. Aha, ful ja, zlati. Poznam. Res so. Se pridnim. Aha, torej, oni to, koliko si rekla, ste zdaj? 4 mesece, da ste skupaj? 4 mesece, ja, decembra smo začeli, začetek decembra. Uh-huh. Predtem pa ste vse torej... Vse sami. Brez izkušen. Ker ste si... No ja, to se ravno glede. Zato ker... Tak, ko sem zdaj to tako ful vse, veš, sem že prej nekaj spremljal, pač tebe, veš, pa vas, ne, kot svoj brand, nasploh, ampak zdaj pa sem tako malo naredil moj homework za to ti podcast, okay. Bolj specifično, pa sem videl, da imate ful tak, ti itak imaš personal brand zelo dobro zgrajen, ne, yeah. Popaš to ti community, ki ste ga zgradili okoli svoje branda, je res zelo taki, ja, taka, ful se vidi neka taka pristnost, pa to, da ni, veš, samo, ejo, co te kupite, ejo, tu imate to, samo, samo gremo, da ste, ne vem, pa tako, veš, ko imate neke piknike, pa ko ful nekih behind the scenes delite, pa take stvari, pa ker ste, ne vem, ti, tvoj mož, pa za familijo, pa take stvari, mislim, to, zelo cool ste to zgradili, to ti community. Hvala. Ne, jaz to je point, pač, nasploh vedno govorim, da je svoj brand, pač je community, ni kupi, pridi kupi, ne, pač je pora, lej, lahko prideš, lahko se spodamo, lahko se slikamo, zaraj mene ne rabiš nič kupiti, pač v firmi, ne. Ja. Jih spustimo gor, recimo, ko imajo za prideti probat cunje, pridejo prav gor v našo pisarno, dejansko med nas, ko se pogovarjamo o nekih poslovnih zadevah in pač je uno, ok, pač stranka je tu, dobro, whatever, pač spustimo zraven. Ne. To je, ta, mislim, da community je tisti, ki, če se karkoli zgodi z brandom, jaz vem, da community je in če bomo furali na tašen način, kot furamo zdaj, kljub temu, da kakšenkrat delamo zaradi tega z minusom, kljub temu, da gremo dosti krat na roko, ko marci katero drugo podjetje, pač ne bi šlo. Mislim, da je to pač unikor, ki bo držal svoj brand naprej. No. Ja, definitivno v dolgem roku, da se to odplača. Ne? To je ciljno. Kaj pa pomeni, kaj je svoj brand? Odkot ime? Start with you. Mislim, ja. Že nekaj cajta nazaj, no, ko sem jaz začela s fitnessom, mi je prišel ta start with you, karkoli pač je. Ne? Vedno si ti uni, ki boš odločil, ali boš stal z levo nogo ali desno nogo. Pač ne gre samo za fitness rezultat. Ne? Na začetku je bil to point, v bistvu fitness rezultat, ker sem pač tam začela, ampak karkoli je res, vi ste to sami začeli. Z vami se je začelo, ni to padlo, ne vem, iz neba in kar nekrat. Ne? Vi ste bili tisti, ki ste pač se odločili, da bo tu studio, da bo pač vse to, da bo brez filtra ime. Nekako to, no. Tu izporočilo svoj brand, da je pač je širše, ni samo fitness in pač skrbi zase in dobro se počuti v svojem telesu, ampak dejansko naredi nekaj sebe, pač sledi temu, kar ti želiš svojim sanjam in go for it. Start with you. Kako hitro pa ste prerasli tisto, ker sem videl, ko ste objavili, da ste imeli tisto staro skladišče, pa pisarne, pa to zdaj pa imate novo, ne? Ja. Kako hitro ste to prerasli? Zelo, zelo hitro. Prehitro, v bistvu. Smo mogli še z odpovednim rokom 3 mesece, smo mogli še plačevati stare prostore, ker pač je šlo tako hitro, da nismo mogli počakati še 3 mesece. Mislim, da smo bili noter manjko pol leta. A ne, bilo ali bo pol leta. Ma, v glavnem, lej. Ni nam še potekla pogodba notko. In zdaj je bila ista scena. Junija nam poteče pogodba s tem prostorom, ampak imamo že skladiščenje tudi v Ljubljani v nekih pač teh skladiščih, ki jih lahko najemaš, ker pač ne stoji toliko robe noter. Ne? Bolje, roba je bolj problem. Ne?
ti nekako se že znajdeš noter, ampak ko z robo nafiljaš, ne moreš niti delati med onimi škatljami. In pol pa, če treba, i dalje. Treba. Ja. Koliko pa je zdaj zaposlenih? Zdaj bo prišla še ena. 13 nas bo? Ja. 13? Mislim, da jo. Mislim, ne zaposlenih, pač govorim tudi o študentih in to, ker nekateri še študirajo, ne morejo še. Pa ena je dela še v šoli in si ne upa še pustiti, in, ki ima dva otroka in pač je malo tako še riski. Ampak ja, 13 nas je, da živimo od tega. Tako. Sem mislil, ki vprašati, ja, če zaposlujete študente. Študenti so najboljši. kaj pa imate vse, kaki oddelki so? Zdaj jih komaj delamo, veš, odkrito, ker še prejšnje leto, tako novembra, je bila še fora, gremo delati si vse, ful se imamo fajn, ful smo si na istem nivoju, pač ali si šef, ali karkoli si, vse je isto. In pol na neki točki viš, da pač to ne gre več, ker enostavno potem se stvari samo prelaga, pa se bo uni, pa se bo to, pa potem kar nekrat si pakiramo, pa kar nekrat potem si ne pakiramo, delamo druge stvari. Tako da zdaj so se mogli ustvariti oddelki. In sicer spodaj imamo enega fanta, ki pomaga z viličarjem, ker puncem ne dovolim. Enen noseča, ne sme niti tika tega. V glavnem pa spodaj skladišče se pakira, dol so tudi študenti, ne, ker pridejo pa grejo, pa veš, mi pride prav, da kakšenkrat jim lahko reči, ej, stani doma, ker zaposlenim tega ne moreš reči. In spletne strani imamo vedno ruke, ne? Torej je ful dela, pa ni nič, pa ful pa nič. Zgoraj pa tako, dobili smo za finance zdaj eno punco, ena je za ambasadorke, ki jo bomo zdaj prinesli na community menedžerko, ki prihaja zdaj. Mitja spletno stran, tako, no, ena za maile, klice. Ne bom rekel, da so oddelki, ampak zdaj trenutno vsak si je nekako razporedil svoje delo. Oddelki se pa začenjajo zdaj. Zdaj bo, no. To sem tudi tako riski malo. Potem se kar naenkrat... recimo jaz community hočem obdržati tudi v firmi, ne? Torej, da smo vsi na istem, ampak... Ko se enkrat oddelki naredijo, potem že nekdo mora biti nad nekom. Ja, pa ne. To je ful težko. Samo pač prije. To po mojem mora biti tako. Ni realno, da če hočeš scalati neko podjetje, da bi ostalo, po moje, tudi, da ne, bi bilo brez hierarhije. Ne? To se trudim. Mora nekdo biti šef, ne? Ja, nekdo mora udariti po mizi, ja. Nekdo mora reči, kaj se zagre dela. Ja, kdaj pa je, ne vem, podjetje postalo profitabilno, če je že? V bistvu je bilo na začetku bolj profitabilno, kot je zdaj. To se jaz zelo sekrati čudo, da je prvi ruker je zelo, ne, pol pa probaš čim več implementirati v firmo, čim več nekih novosti, ne. Exactly. Pa pač prije polja. Ko si obdobje to te rasti, pa širiš, ne? Vedno ono, veš, tisto prodaja, pa to pa malo zaostaja, ne? Kaj bi rekla, da zdaj več riskiraš, kot si na začetku, ali si na začetku več? Ma to je ful, veš kaj, veš čas riskiraš, samo se spreminja, ne? Okay. Veš, na začetku, ko je bil SP, sem bolj riskirala sebe, zdaj pač deo, zdaj malo manj sebe, bolj riskiraš mogoče te odnose, kot sem prej omenila, to je najbolj tako, kar mi je. In ful riskiramo recimo zdaj tega, ne moreš biti več toliko ena na ena stranko, ne? Na začetku so šla prednaročila skozi. Zdaj, da rečem mojim puncem prednaročila, po mojem mi daj odpoved. Ker veš, je že taka masa ljudi, ne? To, drugače, kaj jaz sem? Zdaj riskiramo bolj ta del, no, da firma ostane srcem, kot je bila na začetku. Okay. To moramo zdaj ful paziti. Je pa tako, kot si rekel, na začetku vložkov ni bilo velikih. Ne? Takrat smo bili v, na začetku smo bili v 16 oziroma 12 kvadratnih metrov, smo imeli 100 evrov najemnine na mesec. Veš, a delal si, če gledaš razmerja, si delal 10-krat več takrat kot zdaj. Potem se enkrat začne ustavljati, zato, mislim, ustavljati. Prvo je Slovenija, veš, do neke točke lahko prideš, potem že moraš na drugačen način delati, da eskaliraš ven, da pobereš, mogoče zdaj, recimo, gledamo tudi starejšo generacijo, ker pač mlajšo, kolikor toliko veš, TikTok, Instagram, vse se širi, sam ne bo več tako hitro, kot je bilo na začetku, ne? Se zdaj počasi upočasnjuje. Torej, zdaj moramo iti naprej in tu je na definitivna una, ki jo moramo nujno dosežti, da pač lahko delamo naprej. Zdaj delamo še vedno z dobičkom, ki si prej omenil. Še vedno je dobiček, ampak je veliko manjši, in če hočeš naročati robo večjo količino, kot si jo na začetku, potem je to problem, ne?
če imaš dobiček, ker ti z dobičkom naročiš robo na koncu. To je to. Spletno stran, če ni skrivnost, imate na čem narediti WordPress ali na Shopify? Ali na čem WordPress. Na WordPressa? Smo hoteli na Shopify, ful je bilo debate o temu, ful, ker pa že, ful. V glavnem, ja, ne, zdaj, veš kaj, releasamo je komaj v ponedeljek novo, ta stara spletna stran, ki smo imeli, je bila na WordPressu in zdaj smo pač razmišljali, kam prešaltati in smo se vseeno odločili za WordPress. Zakaj točno se ne spomnim? Mislim, da je Shopify imel ful, aha, Shopify je ful na tebi, torej moraš dejansko ti ful paziti, kaj počneš, ful, ko je programiranje zadaj, je večinoma torej na tistemu uporabniku. Plus procentov vzame Shopify. To vem. Uf. Kako pa je? O kada je vprašati? To zaradi vas sprašuješ? Mislim, pa tak se ukvarjamo tudi s takimi stvarmi. Ja, pač ne, mi imamo svojo spletno stran tudi na WordPressu na reto, ampak mi nijamo pač prodaje, mi imamo samo tako informativna spletna stran. Ja, Poli WordPress, okej. Okay. Ja, super. Ja. Ne, vi pa imate, po mojem, tote neke plugine še noter. Ne, ja, mi smo imeli na prejšnji strani 87. Plugino. Zato je pač delo, zato je pač delo tako počasi. Lej. Mislim, tako je, naša spletna stran se je začela iz bloga, ne? In potem se je pač to spletno stran furalo naprej in... Na neki točki, ko to viš, pa že to ne bo več šlo. In prej ti dobiš programerja in nekoga, ki pač bo to naredil kot, kot se šika in da bo UX ok in tako naprej, je trajalo ful časa nam. In zdaj ponedeljek. Dva dni. Ponedeljek je release. A? Ponedeljek je ponedeljek release. Ponedeljek je release, ja. Okay. Fino, fino. Vidite, čekaj. Zdaj res to jutri prije ven. Jutri. Aha, ok, torej, ja. Jutri prije ven, ampak jutri je nedelja, tako da jaz bom zdaj rekel jutri kot ponedeljek. Kot ponedeljek, ja. V ponedeljek, torej jutri, čeknite novo spletno stran. Bo linka na odspodaj. Hvala. Zdaj bi si mogli iči staro pogledati, je lahko primerjati. Ja, ne, je zaprta, smo zaprli. Ja, to sem pa videl, je zaprta. Smo zaprli. Kaj pa, kaj že, kako imate pol to na WordPressu, ker jaz pa, moje izkušnje za Shopify pa so, veš, zelo dobre glede na to, kako ti dajo, veš, vse informacije, pa to, veš, koliko ljudi je live, pa kak, odkot so prišli, pa ono, pa tisto, to imate na WordPressu, vse isto take analitične podatke. Preko Google Analytics gledaš pol, ne? Aha. Tam ti pač itak pove vse. Tako da, WordPress kot tak, kar mi da, pač je prodaja, zaloga in tako naprej, ne, koliko je česa bilo, ne pove pa, iz kje je prišlo, ampak pač Google Analytics potem pokaže. Še vedno ne znam gledati odkrito, ker pač zdaj tako se je bilo preko Instagrama in mi ni rablo gledati, zdaj pa kar naenkrat veš, moraš malo čekirati, kaj se dogaja s tem marketingom. Ja. Skoda, ja. Torej, nimate nobenega načina, da bi nekak trackali to, odkot pride, naprimer, ko date nekemu, nekemu mikroinfluenceru, koliko veš bolj, kako uspešnje je ta... Dejansko se da preko nekih linkov, sicer jaz sem bila na onem sestanku, ko so s puncami govorili to in so jih učili, ampak si nisem zapomnila, tako da moje punce vejo. Ja. Ampak ja, je nek link, ja. Ja. Prav na neki spetni strani je opcija za to nares. Ker me zanima, veš, kako, ker, veš, ko eni, ne vem, rečejo, da so lahko včasih neki mikroinfluenceri ful bolj uspešni od nekih makroinfluencerov, ne? Ker ne vem, lahko malo, ne vem, recimo makro v Sloveniji, pa rečemo, da ima, ne vem, 40 tisoč, ne? Ampak moče niso tako lojalni, kot če zdaj ti daš neki punci, ko ima, ne vem, 4 tisoč, pa je moče jo ful folka takega sledi, pa so tako, wow, pa grejo vsi. Ma community mogoče bolj zgrejen kot oni drugi. Ja, se strinjam, ful. Tako da, ma, veš kaj, zdaj zaenkrat nismo tega trakali, zaradi tega, ker smo imeli preveč drugega dela. Pač mi prvo leto to, lej, dobila sem enega pomočnika zdaj, mislim pomočnika, v bistvu en... pomagano v podjetju, tako mi postaviti stvari in to. In se tudi na marketing ful spozna. In ko je prišel in ko je videl, na kakšen način delamo, je rekel, jaz ne moram verjeti, da se v enem letu naredile toliko na takšen način. Pač, ker mi nismo sledili nič, mi smo kar neke denarje dajali nekomu. Pač, mi insajco od nobenega nismo pobrali. Tako od naših, teh bližnjih ambasadorov. Insajc je prva stvar, ki jo ga pražaš, ko nekdo hoče se delovati s tabo, razumeš? Ne vem, če smo... ne vem, trikrat prašali nekoga, veš, koliko influencer smo že imeli. Tako, ampak, ker je šlo, razumeš, in nismo rabili, in ni bilo nobene strategije, pač mi smo samo vedeli, da hočemo rast in da čim več dajati in, in hkrati pač itak več, ko dajaš, veš, tudi dobiš in to je bila nekako naša filozofija, ne, in zdaj je treba počasi, ja, tako da zdaj bomo s tem delali. Ja, ja. kaj še mogo dokaj, kaj ga zdaj glede tega? Kaj vse prodajate zdaj? Ker zdaj si nam recimo tudi te čokoladice, što ne znam. Ja, ja, valjda. Mislim, si ekskluziv. Ne, ne, ne. Ekstra sem. Ne, htio sem še to vprašati. Recimo,
ti naročiš neki izdelek. A kdo tega dizajnira? To me zanima, recimo. A, dizajn. Jo, zdaj sem delala, jaz, veš. Aha, vse, samo. Razen trenirk, imam ene punce, ki pomagajo, pač zunanje, ampak drugače ja vse sama. Ok, in ti recimo pošljaš dizajn tja na Kitajsko? Tako, tako. Oni ti pošljajo sample? Oni pošljajo sample, ja. In ti nah testiraš to, če je ok. Testiraš, ga spremeniš, ponavadi grejo dva sample čez, preden pač prije do final dizajna. Pri nas igre več, ker pač ne zaupam več. In še to se kdaj zgodi, da potrdiš zadnji sample, in ko dobiš robo, dobiš, ne vem, 2000, 3000 izdelkov, tudi več, ker smo jih 5000 dobili, drugačnih, ko si potrdil. Že če 2 cm, razumeš, mi nekje doda na pajkicah, ki so oprijete, pač se pozna in to je ful velika, nam ful veliko vlogo igra. In pač ne moreš nič. Ne moreš nič. Baj, torej se je zgodilo, da se dobili 5000 neuporabnih izdelkov. Ne bom rekel neuporabnih, ampak ne toliko, kar smo želeli dobiti. Aha. Ja. Smo potem dali nižjo ceno in tako. To se nam je tudi zdaj zgodilo z nekimi pajkicami, ki ne smem še govoriti o njih, ampak ja. Najboljše pajkice ever in... Ko nam reš nazaj poslati tega? Šit. Mislim, lahko pošleš nazaj, ampak si ob 16 uri minusa zaradi prevoza k tebi nazaj. Voda. Carino si že plačal. Veš, in kaj boš zdaj s tem naredil? In oni ni, da ti jih vzamejo in pač rečejo, zdaj ti bomo naredili vse na novo, ampak ti rečejo, lahko ti damo popust na drugo, na drugo naročilo, ampak drugo naročilo je 70-80 jurjev, tudi več. Že z tega predika je bilo vrej, recimo, imeti neko proizvodnjo tu v Sloveniji. Ni toliko proizvodnjo v Sloveniji, ampak obstajajo na Kitajskem dejansko te agenti, ki lahko preverjajo robo. Aha. Samo, če ti ne veš mu povedati, kaj ne preverja, ker ne veš, kaj lahko zafrkne. Tako da zdaj to leto najverjetno upam, da mi bo uspelo iti dol in pač dejansko najti agenta. Sam zdaj je ta korona spet dol in vse. In... Dol, smislo na Kitajskem? Na Kitajskem jaz rečem dol, ja. Pač ni dol. Ja, zdaj imam spet korona, desno. Tako da en teden bil se zaprto. Ja, desno. Gremo zdaj, čez poletje gremo desno. Pa grem na Kitajsko. Kaki pa, ne vem, taki postopek, ko ste začeli, ne vem, zdaj tudi neka prehranska dopolnila, pa to delati? Kako to, ker jaz se ne predstavljam, da bi si zdaj rekel, jutri jaz pa zajmem svoje proteine. Ja, to je pa v bistvu Mađarska, trenutno imamo to na Mađarskem. Aha. Ne, oblačila, večinoma imamo Kitajska in potem Turčija. Ostalo pa je Evropa, čokoladice so Slovenija, granola je Slovenija. Kar se prehranski dopolnil tiče, ne upamo si sploh iti mimo evropskih držav, ker ne veš, kaj dobiš, ne veš, kaj noter, se lahko daš preveriti sam, veš ti, da ti ne bo naredil 10 produktov takih in pol ostale, nekaj tretjega, ne veš. Tako da Evropa definitivno, v bistvu tako, dobili smo proizvajalca, ki je že delal sam kolagen in ta kolagen smo dobili, zbrali smo si okuse, zdaj dodajamo stvari noter in tako, da pač, mislim, zdaj bi radi ta kolagen v bistvu še izboljšali. In to je to, z njim se dogovoriš potem za ta white labeling, se reče, private label in greš. Ni težko. Ni težko, samo dobiti pravega proizvajalca, evo, to je pa težko. Če hočeš nek dober produkt, zdaj. Aha. Omega 3 ni bil težek. Kolagen, ja. Zdaj, imamo eno tako malo čudno vprašanje, ne vem, če boš ga rada odgovorila, samo to, recimo, nas to zanima, glede sanskega moškega, ali če ne bi o tem rada govorila. Lahko. Lahko. I'm open book. Mene je zanimalo, kako ste vi, recimo, vi da niste neko multimiljardsko, milijardno podjetje, ne, ki bi imeli ne vem koliko influencerov, ki bi bilo res ono samo striktno poslovni odnosi, ne, ono, ti objaviš, to gor dol. Torej, sklepam, da ste tudi potem neke prijateljske odnose sklepali s temi ljudmi, ne? Ja, ja. In kak je pol bilo, ko je zdaj on toti škandal imel, ne? Ja. Sklepam, da ste vi bili te kolegi, ne? Ja. In ste kaj pol samo... Si tudi pol spremenila svoje mnenje o njem na taki podlagi, ali sta še vedno recimo, da bi rekla, da sta kolega, pa pač ne poslovno se sodelujete? Ma, jaz nisem nobenega mnenja spremenila o njem. Odkrito pač on je, v bistvu... Ko sem jaz videla oni video, jaz sem videla samo, ok, sem prišla do Patricije, sem videla, koliko je njo ocenil, potem sem prišla do sebe, sem videla, koliko je mene ocenil in kaj je povedal in jaz sem bila, in potem sem zaprla, pač tam malo sem dajala spati, nisem imela časa gledati vsega tega in nisem vedela za nič v onem videu, razen videla Patricijo in videla sebe in to je to. In sem mu napisala še, kao, hvala, jaz njemu sem jaz pošljem. In on kao wink. In jaz kao, ok, dobro, top. In pol naslednji dan v bistvu se je začelo, mi smo cel dan delali, bila gužva, sploh nismo vedeli nič, kaj se dogaja.
In potem na Facebooku v neki zaprti skupini, kjer imam pač te punce, ki trenirajo z mano, ena napiše v smislu, kao če svoj brand zdaj ne bo skenslal Gregorja, kao ne bomo več kupovali od vas. In jaz tako, kaj se je zgodilo pač? What's going on? In pol res mi pišejo te moje sodelovke, ej Petra, pač pedi pogledati, res je bala in tako, mislim, bala pomeni grozno. Ali, okay. In grem, na začetku nismo še šli gledati tega videa, ker me je bilo malček strah, pač kaj bo odkrito, ker valjda smo bili kolegi, kot si rekel, res se, ne bom rekla z vsemi, ampak tako Gregor je bil res, in še zdaj bi lahko rekla, pač je na, z nami, ni da imamo še stike, ampak tako, nam je doprineso neko, ne govorim o denarju, ampak tako neko energijo, veš, prvi moški nek ambasador, tako, in res je bil zabaven, je bilo zabavno z njim, no, vse je dogajalo, smo šli na odbojko, pa teč, pa tako, večirja, pa je bilo cool. In niti vseeno, itak da ti ni vseeno, ne, in potem smo gruntali v bistvu s puncami kaj narest, potem smo videli, kaj je Afrodita naredila, jaz tudi za Afrodito sodelujem in vem, da je podjetje, ki je že toliko časa na... na trgu in so uspešni in vse in sem rekla, lej, po mojega moramo dati stran. Pa na začetku sem mislila, ma ne, to samo ženske, ki nekaj komplicirajo, veš. Jaz tako ful nisem nek ženski, jaz sem bolj proti moškem, ne, jaz pač vem te moške debate, meni to ni neka tabu fora, pač če ja, rečeš ja, ja. Za nekoga, da, ne vem, meni to ok, mislim, ni, no, ok, jaz sem rekel, da ne, pač ok, je to rekel. Vsi ja, lahko ocenjujemo ženske. Ja, ja, zdaj bojo dalje to na TikToka, še meni je to ok, paf, gotovo. Ne, tako no, ni mi neka, ja, se to je pač ni mi nek bav-bav. Del nekega, ne glede vsak dana, ampak pač to dela. Ma ja, moški se med sabo pogovarja, ste ni ja, da nekaj, veš, to bi, mislim, ste, to bi to naredil, ste bi ono. Če bi dali mi to na YouTube, kaj, recimo, če se sami trije pogovarjamo, nekaj ne, to bi nas... Fertik smo. Pač to je, ampak ne? To ni tak zlo namerno, ne? Ne. Ti si pač to opazal, ne? In kot človek pač rečeš, alo glej, kak je ovje, ne? Ja. Pač tak, ampak to ne poješ v faco, ne? Itak da ne. Ampak pač ne. No, ampak se naveš samo moški, se zihar punce tu in nekaj. Eh, hvala. Ma tudi, ja, samo mogoče na malo drugačen način vseeno, ja. Ne? Moški ja. Imate... Pač ja, ono res vaš slang, ki je eno res kakšna beseda tako je, come on, dej, ne govori tako. On je pač šel to javno povedati, ne, in ni cool, itak da ni cool, že samo zaradi neko, mislim, zaradi tega, ker je bil neka javna osebnost in je še vedno. In je bilo grdo itak posebej tako za kakšne ženske, ki jih res že jaz spoštujem in pač si ne bi upala tega reči, niti z hrbtom, kaj šele pač v kamero, ampak okej, okay, to je bilo pač njegovo mnenje. Zdaj, Pero ga je itak prcal, ne, pač on je itak, in itak, Gregor Tašenko je, jaz Gregorja poznam in vem točno, zakaj je tako. Nisem pričakovala drugače od njega, potem, ko sem šla gledati posnetek, je bilo pač ja, Gregor, če ga pališ in tako, pač on še toliko bolj, nazaj, ne. In jaz sem potem pač res, smo se odločili v bistvu, da ga damo stran in naslednji dan sem mu napisala sporočilo, oziroma najprej sem ga klisla, se ni javo, je rabil pač čas zase, mi je napisal, sem rekla, lej, pokliči me, pač ti moramo poslati en mail, ne kao, pač ne reka ne zamiriti, tudi nam ni vseeno pokliči, da pač govorimo in da predebatiramo to, no. In je razumev, no, ni mu bilo lih vseeno, tako kot niti nam ni bilo, ampak je bila pač prava poteza, že samo zaradi tega, ker je pač naše sporočilo brenda čisto nekaj drugega, kot je spadil v tem videu, no. Je bilo prav, je bilo prav. Ja. Najbolj žal me je bilo prav, no. Tako. Kako pa je to pozgledalo, če on imel doma, ne vem, 10 svoje brand majske, je v pogodbi, napisano, da jih zdaj več ne smem nositi. Ne, je še pol objavljal, je še. Aha. Je rekel pač skole, je še vedno, kaj stojim za brandom in tako, ste mi fajn in to je še vedno objavil. Lej, tako je. Pač nisem, veš, sam se je. Sej ja. Sem mu rekla, kaj si šol, si bombar. Veš. Pa sem mu rekla faco, da je bombar. O, moj bog. Ja, kaj pa on bo rekel? Ja, res sem bombar, ono, pa da nami gušite. Ja, pač, ne, on je rekel, da se bo zvlekel ven, no, tako. On še vedno imel nekako predstavo in mislim, da ima še vedno, da pač bo vse okej. Okay. Vse folk bo pozabil. Ampak realno, in to povem tudi tako v kamero, jaz mislim, da so njega najbolj zafrkanile pač te punce iz slanskega moške, ki ga niso marale in so na Instagramu začele res na hard nabijati, kako pač to ni okej okay in so malo počgale ogen in pol pač je to še toliko bolj eksplodiralo, kot bi drugače. Tako da to je moje mnenje, definitivno pa ni bilo lepo, kaj je naredilo. Ja. Ker to pač govoriš med kolegi, ne. Ja.
Najprej javno sem. Ja, ja, netko mi, mi naredili en podcast, ocenjujemo punce. Tri ure dobi. Tak, tri ure, pa bomo samo imeli tak televizijo tu, pa bomo samo slike gledali. 7. Pa tako bomo vino, polak pilo. Ja, pa realno, ful jim je dal nizke ocene tudi, ja, tako, če ga veš, ne sem dal nizke ocene. Sam, se viš, to je bila čist druga zgodba, če je bilo neko 9,5. Ja, ja, ja. Za vsako, ja, ja. Bi bilo vsi bravo, bravo. Ja, ja, pa še ja, to je bilo ja, ja. V seriji, ker sanska moški bilo, kak je lepa, kak si ti lepa, kak si ti ono. Spluba za ono. Ja. To je bilo pa najhoži. Ja. Ne, ne spohnem besed zgodbo. Ja, ja, pa ko so bili oni posnetki, veš, ko je on tam reče, ti si tak lepa, pa pa naslednji, ja. Pa pa kat, pa ono. Dvojka. Spohnem besed zgodbo. Ja, ja. A veš, jaz sem rekel tako, le, če bi mojega, ker moje recimo kakšen krat tako, kaj butne tudi na storijih, ampak, ok, on ni toliko javna osebnost, ne, pač on ni 10 ur vidi, to je to. In ga že poznajo tašnega. Ja. In če bi on to streljal, tako je, ja. Ne, bi ja. Bilo ono, kjer je idiot, kjer je debil, posle, kaj, ko Vauks. Strelja take. Ja, ja, ja. Nič. Yeah. Ampak ker je slanski moški, ne, mm-hmm. ki je bilo vse oh in sploh in rožice in vrtnice in ne. Ja, ja čisto odvisno, kako si od začetka brandgradiš. Ja. Ja. To, to, ja. Eni, so, eni so uncancelable, veš, eni ne jim tako Nelk Boysi, naprimer. Ja, ja. Oni bi lahko enemu se pohcali v usta, pa, pa bi pač tisti njihovi fani rekli, kak je legenda. Ja, ja, pa, ja, ja, ja. Band, pa no, oni drugi pa pač rekli, eh, kaki debili, samo pač prevladuje tisti njihov fanbase, ja, ne, ki pač bi prevladal, pa je bilo toto. Ja. Ok, ja še imam tako dve vprašanje. koliko bi rekla, če tak rečemo, ne vem, koliko treniraš za zdravje, veš, mental health, pa vse to, koliko pa za estetiko? Tak, just. Tak, ja, naprimer, ne vem, 80-20, 50-50, takem razmerju. 50-50. 50-50? Ja, 50-50. Je bilo dosti več na fizičnem izgledu, ne, leta nazaj, zdaj pa 50-50, ja. Ker še vedno je ono, da se hočeš počutiti dobro. Yeah. Pač ne moreš. Se to normalno. Yeah. To, kaj ne reče, jaz hodim za zdravja, fitness. Če pa ti to rečeš. Ne, to ni res. A ne, ti si rekel, da ti za sebe hodiš. Ja, ja pač... Se, ja, samo fizični izgled je tudi ja, za tebe, ja, ne? Ni, se, ne? Se to je res, ja. No, jaz po mojem zaj več ne bi mogel tak, da ne bi nič delo. Ja, to jaz da bi... A vsi trije treniraste v fitnessu? Ja. Jaz ne samo fitness, jaz pač košarka, pa veš, tako kot imamo, ne vem, kondicijske treninge pri košarki, te pač delamo fitness. A, ja, pravo. Tak. Ne rolaš. Rolam ne na trenutno. Kako pa se ti zdi, da je kineziologija, ne, ti pomagala v fitnessu? Je, je kakaj povezala med tem, pa ti je tak, si bila, ok, viš, to pa sem se tam naučila in to mu zdaj tak delala. Ma, samo predmet anatomija in, in, in neki z motoriko, vem, da je bil. Samo dva predmeta. Tako. Če okay. teh, in, in še to je bil en izbirni. Tako da kineziologija, tako, če, če anatomije ne znaš povezati v fitnessu, ja. Vsaj takrat kineziologija, kar je bila, verjetno ti boš imel čisto nekaj drugega. Ampak ja, takrat, takrat ne. Ampak jaz sem potem, veš kako, mi smo se učili o teh mišicah non-stop, ne? To je pač en leto dribljanja v nulo. In pol isti dan, recimo, ko smo se učili, ne vem, kvadricepsu, sem jaz šla v fitness, in sem pač dejansko razmišljala ful o temu. Aha, to pa res, aha. Pač ja, to. Okay. Samo, samo kineziologija tako pa ne dosti. Kaj je draže definicija kineziologije? To je veda o... Veda o zdravju, ja. Pač preventiva, kurativa, poškodb. Pač veda o gibanju, no. Ne veda o zdravju, veda o gibanju. Ja, veda o gibanju. O gibanju. Zaso, jo, en moj klubski kineziolog, mi imamo v klubu kineziologa, ne, pač kot kondicijskega trenera, začel on to gleda, že, jo, gli, kaj je rekla. Ja, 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 ja. Vse me ful ne marajo drugače kineziologi, veš, ker pač, ampak jaz nisem, je, tako, jaz sem po izobrazbi sem kineziolog, ma zdaj nisem kineziolog, tako ja, da ja, ja. Ne me hejtati. Pač, let it go, nisem ja, več tam. Ja, ja. Kaj, gledaš na fitness, kot taki, ne, da je to 100% Evo ga, to pa je zdravo hoditi, tja. Ne. Ha? Ne. Zdaj, ker men osebno, ne, jaz sem zdaj v takem zelo komercionalnem fitnessu v Mariboru, ne. Okay. In tam je ogromno takih zelo, men osebno preveč nabitih ljudi, okay. ne. Ja. In to je recimo meni, ne zgleda to zdravo men, ne. Ko ima recimo 250 kil na hrbtu, pa naredi 6 počepov, ne. Ja, kje. Ma niti za ženske nije, tako če si predstavljaš, pač nosto pri 3-3 je zdaj ta trend, ne? To ni zdravo. Ja. Realno.
No, zato, ker se mi zdi, da je vseeno tak... Papaj. Kaj se te smišti? Ker imam za naslednje eno tako ful dobro vprašanje. Ne, ker se mi zdi, da je... Sigurno, ki zarit. Okrog fitnessa to, ne, da je, ok, jaz sem kao nezdrav, ker nič ne delam, ok, bom šel fitness, ne, in pol pač pumpaš tam, ne. To se recimo meni zdi, ok, ker ne delaš, veš, tak... Nič ne delaš posredno tak za srce, oziroma neposredno. Veš kaj, mislim, tak za kardiovaskularni sistem. Kot je recimo laufanje, recimo to dosti ljudi opusti, recimo že takoj po ne, dveh mesecih. Ne. Prvo še nekaj, ima en dan kao neki kardio, pol pa več nič in pol samo pumpa. Ne. Recimo moj način, kak se poslužujem fitnessa je, ne, jaz v bistvu followam full kinezologov. Okay. In slovenskih imamo par v Ljubljani, tistih, kak je že, ko jih full hoditi. Ja. Tu je Sports Lab. Pa neki MJ, ne, veš kaj mislim? Ni to, ne. No, gledaj, no, zaradi, ker jaz sem imel ful problema z kolenami, recimo, ne, in potem sem začel kombinirati neki bodybuilding s tem, kaj so mi oni pokazali. Top. Recimo stabilizacija, ono tretjo, ne, in to se meni recimo zdi, ok, to je zdravo, pol pa še na konci, ne, zemem vrvi, pa laufam, pa ono, ne, in to se meni recimo zdi, ok, to je neka taka zdrava mera vsega pomalo, ne, zdaj pa če rečeš nekomu, ej, idi fitness, da boš malo se skup spravo, ne. Recimo, to se meni ne zdi dober način. Idi, da boš si mišica naredil, ne, se mi zdi, da to ni prikaz, ok, ti si zdaj zdrav. Boš, kakaj, štekam, kaj misliš? Da sem mogoče malo preveč dolgovezo se skup, ampak, ne vem, tak se meni zdi. Ja. Jaz štekam, kaj hočeš povedati. To pumpanje, to je meni, ne vem. Ja. Jaz, na primer, zdaj v fitnessu treniram z namenom, da bi bil, veš, ne vem, recimo boljši v basket, ne pomeni, da delaš, ne vem, vaje, ki so ki te bojo naredile boljše v gibanju, ne, v ne vem, košarkarskih gibanjih, ne, da si bolj eksploziven, bolj skočen, hitrejši, hitreje menjaš smer. Ampak tudi, če ne bi več basketa, ne, bi še probal čim bolj ohraniti taki način treniranja, ker se mi zdi, da je to ful boljše, pa se jaz potem tudi ful boljše počutim za telo, kot pa če bi jaz zdaj prišel fitness, pa bi šel samo pumpo, veš, da te samo pa bi mogel... Pa bi že, veš, tako je bench press del, da je mogo že šone slive, na komolcih nosi, veš, pa je samo pumpo, ono, koliko gre. Ja, drugi ekstrem, čisto. Odvisno, koliko greš v ta ekstrem, ne? Ja, to je res, ja. To je res. Samo ne vem, pač, meni se to zima. Ne, ful se srednjam s tabo, ampak zdaj ti tako povem. Recimo, ne vem, predstavlja si mojega tata non-stop doma, tako res, cele dneve na kauču, vsake toliko gre pač na sprehod. In mu rečem, ej, tata, daj, zdaj boš trikrat na teden hodil v fitness, da se pač malo razmigaš. Do bodybuildinga itak ne bo pršil, ker pač to je 60, 65 let star moški in ne. Okay. In pač dejansko to bi bilo zdravo za njega, ne? Veš, kaj mislim? Ok, to je res, ja. Problem je, ker... Ko začnejo ljudje trenirati, grejo v ekstrem. To je po mojem problem. Bolj kot to, da pač greš in dvigaš uteži. Ker uteži same po sebi so super. Pač je vrhunsko. Dejansko zbudiš mišico, mislim, top. Ja. Polje pa drugo, ko greš, ne zdaj on pa benchov jaz toliko in toliko. Veš. Te neki, jaz mislim, da ego je tisti, ki pač zafrkne ta nek zdrav način fitnessa. Polje, ko pristopi ego tukaj noter, je potem kreš vse skupaj. Raje vidiš, da nekdo nekaj dela, kot da ne. To je, kar jaz gledam. Ker imaš ljudi dejansko, ki ne delajo nič. Nič. Ja. Pogre v fitness in nekaj se razmigajo. Ne? Z tega vidika fiks tak, ja. To, ja. Drugo pa je, ja, mislim... Veš kaj, tudi, ne vem, ko gledam že mojega, ajde, recimo, ne, on je v fitness začel hoditi, pač zato, da bi imel roke velike, ne, in hrbet in to. On je začel pri 17 ali 16 letih in takrat je bil totalen ekstrem. In je bil njegov ekstrem do zdaj, dokar pač ni začel delati ful v luki takrat še sicer, do zdaj pri meni, in pač dobil otroka. Zdaj pa ne more biti več ekstrem. Nima časa. Pač ne gre. Ampak recimo se je fulkrat uničil, je komovci ga zdaj bolijo, ne vem, koleno ga boli in tako naprej, res je pretiraval. Ampak zdaj je pa recimo na zdravi verzi tega fitness seta. Pa se nikoli ne razteguje, ker se mu ne da. Ampak še vedno, če ne bi tega delal, ne bi delal nič. Ja, to je tudi, ne. Raztegovanje tega še ne, nisem ne, je taki bio. Smrt, ne. Jaz tega nisem bio v fitnessu našem, da bi se kdo koli raztegnil. Narajš to. Pa še finta je v tem, da... Dosti folka trenira veš ne free weight, torej na napravah, ne? Yeah. In tam je itak neka tak, narajiš imeti spoh motorike, ne, telesa, ne, ker itak samo naprej, pa nazaj, pa ne vem, to ta mašina te usmerja, pa si ti samo v tem noter, ne, pa ne vem, v tem, in pol, ne vem, veš, kuj pozabiš, da lahko tudi to narediš, ali malo, veš. Pozabiš, kaki si tvoji pravi gibalni vzorci, ja, se to gleda. Že če tako zgledaš,
iz evolucije, ne, človek je vse smeri laufo, ne, nikoli ni samo prej, pa nazaj, pa gor pa dol. Ja, sem tlesil potem še druge stvari, recimo, če se zdaj dotaknemo tega. Ne vem, recimo, veš, ko ti rečejo, kako se pravilno sedi, kako se pravilno ustane, kako se pravilno dvigne stvar. Kdaj je človek delal te robotske gibe? Nikoli. Mi imamo sklepe po celem telesu, pač v vseh možnih rotacijah in vse zaradi tega, da se lahko premikamo. In potem te učijo, poberi to z ravnim hrbtom, kot 90, bla, bla, kot ne vem kaj vse, roka ne sme, una ne sme, kdaj smo to delali? Ja, to a veš, tudi sedenje, recimo, ti govorijo ves čas, pač sedi tako, kot 90 stopin v kolenih, roke tako. Če tako sediš, 8 ur, je hujše, kot če se, veš, da se premikaš, da spremenješ pozicijo in tako. Križ bo bolj trpel recimo v nekem fiksnem unem. Ja. Tako da je v bistvu, to zdaj res iz kineziološkega vidika, evo govorim, ampak je ful širša slika pač vsega. In fitness, ja, definitivno te robotski gibi, jih premalo mešamo z nekimi takimi človeškimi. Tako da ja, agri. Agri. Ok. Thanks. To je moje zadnje vprašanje. Ajde. V hipotetičnem situaciji, ne, da imam zase eno kolegico, ne, ki nima rit. Ne. Okay. Samo ona pa bi rada imela rit. Ne. Okay. Daj ene, tri na svete za ona rabi. Kak bi za ona dobila rit? Veš, to mislim zdaj v takem smislu, veš, ko včasih ne, se samo neke elastike vlečejo, pa samo tak, veš, ali mora kakaj hip trasna, nekaj težki, malo bolj težki počep, take stvari. Mora celo jest, veš, da je rit zraste, tak, veš, to malo. Ja, jaz vem, kaj ti hočeš, da jaz odgovorim, vse to, kar se vidi na TikToku, pa čijej, pa kreatin, pa ful kilaže, ampak bom malo bolj nežno to povedala zaradi tega, ker se mi zdi, da tudi to je ekstrem. Evo, že, če govorimo o ekstremih, pač... Ok, jemlji pač kreatin, ni panike, ker je pač to trend in tako, ampak pač ta nek progressive overloading zdaj je ful opažen trend, pač sledi, koliko dvigaš, koliko delaš na hip thrusti, koliko tako. Vseeno se mi zdi, da pač se malo tudi od žensk pričakuje preveč. Moški ste z namenom mišičasti, je pač testosteron naredi svoje, pač ženske nismo, ženske smo nežna bitja, ženske imamo manj mišice samo zaradi tega, ker pač moramo roditi. In pač to je evolucija naredila in smo nežna bitja. In potem pridemo v fitness in je vse na tem progressive overloadingu in pač samo da nam zraste rit in da je ta rit čim večja in večja in večja in večja in to je spet ekstrem. Zdaj pač, če prije ženska z nič riti in pač bi hotela samo pač lepo obliko in tako naprej, oblikovanje riti in pač neke normale rasti, to pa lahko povem, ne ekstrem. Ja, definitivno hip thrusti, zdaj ne rabi dvigati 100-170 kil, čeprav ja, rit rata ful lepa, ampak imamo tudi križ, ki bi znal kaj kljocniti. Ja, dejansko. Dovolj jest, predvsem oglikovih hidratov, tako bom rekla, in dovolj beljakovin. Ne rabi pa v ekstreme s kalorijami, še vedno se da normalno jest in pač, no, da rit raste, ker pač delaš itak vaje za to mišico. Kaj bi še rekla? Veš kaj pozabimo? Na mind-muscle connection. Da dejansko razmišljaš o tej mišici, ki hočeš delati. Torej ne samo hip trasti, ampak pač dejansko razmišljaj, pri kjeri vaje, kaj čutiš. Tako, evo, to so te take tri, ki bi izpostavila. Okay. In ustrajati. Lahko še četrto. Ustrajati. Yeah. Ustrajati. Ustrajati. Kolegice, ustrajati. Pa spati to bolj. Pa jo, to res je. Vseeno ste lepe tako, ko ste. To je res, ja. To je res. Vse ste desetke. Vse ste desetke. Sem treba ustrajati. A to si zate prašal zdaj, mislim, zaradi tega, da one zgledajo tako, ali... Ne. Še mag dokaj? Kaj tega? No. Zimzana smo rekli, da več ne. Ne, zimzana smo skanclali. Ja, to pa je to. Ja. To pa je to. Nič. Hvala, si se nam pridružila. Ja, hvala vam. Povej, kaj naj počekirajo od spodaj, kaj bo polinkano. Kaj naj počekirajo od spodaj? Ja, spletna stran nova. Že samo zato, da pogledate, kako zgleda nova spletna stran, ker smo se namučili. Ne rabi nič kupiti, sam pejte gor. Je tako dobra spletna stran, da boš kaj hotel. Ja. Sam, če pa hočete, pa lahko kupiti. Ja, če lahko, ja, valjda. Če ne drugo čokoladice, ne, ste rekli, da so fine. Uf, fulora. Dobro, čokoladice. Ne, najbolj čokoladic, kaj sem tako gleda. Malo confirmed. Ja, nič Instagram, pa če hočeš, ste kakšen zaston trening na mojem YouTube, evo sotko.
To. Kaj pa ne komentira? En hashtag morajo komentirati. En hashtag? Ja. Okay. Lahko si ga zmisliš, lahko je kakaj tvoj, kaj češ. Brez filtra. Hashtag brez filtra. Hashtag brez filtra. Hashtag brez filtra. Nič. Svi imamo naslednji teden. Čau. Čau. Ajde.